poželj Vine je poklical, da gre svojo novo starodobno Scanijo na srečanje starodobnih vozil na Ljubno in da naj jo bo popoldne prišel obiskat. Povedal je, da ima še preizkusne tablice in da lepotici manjka plastični odbijač. Nič hudega, sam da jo vidimo. Zgodba o obnovi se je začela pred približno letom dni. Prišel sem na obisk k Vinetu in videl, da se je lotil novega projekta. Zdaj bi se pa spet pripravila ena tak bolj redka Scania. Ta Scania je model 143-420, letnik 95, v stvari prva registracija je maj 95. Isto je 8-cilindrski V-motor, vse ima isto, ker je una prejšnja, razen ima ta še retarder, pa klimo, to ima še. Po pol leta sem bil navdušen nad napredkom. Kabina je bila zmontirana, motor blesteč, šasija in pogonska os kot nova, da o blazinjenju niti ne govorimo. Ja, to je tako, ta avto je pač identičen tistemu, ki smo ga prej rihtali pred parimi leti, s tem, da ima še tle dodatno klimo, to je hladilnik za klimo, pa je intercooler pa voda, to vse skupaj, pa te okvirji, da se to pač zrak lovi noter. To tesnilo je pač, ki je tako zrabljen, ste stisnen, pa tale, to imam novo, pa to bo dal na zadnje gor, ker se bo ta havba monterala pokrov. No, so pa rekel, on se bil prvičarju pravdal pokrov ta teden, pa odbijač, No, na odbijač je čakal dosti dlje. No, tle je zdaj, se bo že malo skoraj gotovo, da je skoraj fertik, še ne so njate vzglavnika noter, drugače kabina je noter zraven zaključena. Včeraj sem dal še ta sedež noter, pa te vrata gor. Tle pridejo še plastične obloge, se še pripravljajo. Pa tle je še zaključna letu, tle je pa te tesnina. Sem še uspel dobiti nove, notranje, v stvari zunanje nove, notranje so pa še ta stare tudi dobro ohranjene, da bomo dali to pač spucati, pa čistiti, pa pol noter. Na koncu je vključil kompresor in pokazal, da zračno vzmetenje kabine že deluje. Srečanje na Ljubnem je bilo 19. julija in hkrati je bila to prva Scaniina vožnja. Obnovo so torej zaključili manj kot 2 meseca po tvojem zadnjem obisku. S traktorjem se je mimo pripeljal sosed Jani, tudi poklicni voznik. Skupaj smo prisluhnili velikemu osemvaljniku. In možakarja sta takoj našla stopnjezi. Ko je ugasnil, smo zaslišali, da uhaja zrak. Po tako celoviti obnovi čisto brez otroških bolezni ne gre. Za izkušenega mojstra je to malenkost. Vine je obrnil in smo šli na vožnjo. Jani pa je dobil delo pomožnega snemalca. Je še pa moj traktor gor. Cesta v naši vasi je ozka in Vine je previdno vozil, saj se boji za nov lak na kabini.
Pred drevesom z nizko segajočimi vejami je raje obrnil, kot da bi tvegal praske. Počasi je pripeljal nazaj na izhodišče. Potem je prišla vrsta name. Se mi zdi, da ni bil najbolj vesel, kot je prepustil volan. Ne vem, kaj dela Vine s temi avti, ampak tole je nov avto spet. Tudi ko ga spelješ, ko karkoli delaš, je občutek novega avta. Ja, Čist po nizkih obratah naprej šal, da bo še lažje, pa ta se ni šal tako una, veš. krasno se šalti. Sem telefon videl, tam nisem. Ne, gre sam, ne greš. Ne, unga, tam je tam. Tule je. Ja, kar pej. Ja, saj grem sam do Goče. Tukaj pa še menjalnik letite, ko pri novem. Evo, tole je polovička dol. Sinhroni so vse ekonomno. V gozdu sem obrnil. In je obral proti domu. Vine se je poslovil in naslednjič smo se videli na drugem vzponu na Ljubelj. Tukaj je bila Vinetova skanja popolnoma dokončana. Imela je plastični odbijač in stalno registrsko tablico. Še fotografija z organizatorjem, Zdravkom Drstvenškom Zidijem, za slovo. Srečno, Vine! Me prav zanima, kaj bo naslednji projekt.